Jaz sem en trade izpostavila, no, takrat, ko je bil, bom rekla, ta novica, no, da je Silicon Bank propadel, in sem imela tak strong conviction, no, in sem šla takrat v bistvu vzpostavljati long na zlato, pa bom tudi pokazala zdajle malo zgodovino. Jaz mislim, da lahko zdaj ta trade recimo vzpostavim. Zdaj, kar tukaj se zgodi je, da ponovat traja, ne, vi morate v bistvu potrditi, vidimo, da transakcija nas bo stala trenutno 70 centov, 80, no, cirka, samo konfirm. In potem, da ste sam trade vzpostavili, kar traja, bom rekla, ene dobre pol minutke, dva bloka sta za potrditi. In v tem primeru je ta slippage zelo pomemben, ne, da ga minimizirate oziroma zdaj bom rekla, če je premejhan, se lahko zgodi, da tudi ni vzpostavljen trade. Ne? Evo, in tako se vam zdaj v bistvu vzpostavi pozicija. In zdaj lahko to tudi kliknemo in vidimo, da nam je odbilo 1,3 daje, igramo 16-kratni leverage, imamo position size trenutno 1580 dajev, daj smo vstopili v trade in to je to. In vidimo tudi closing fine. Torej, ko bomo zaprli trade, bomo od našega, bom rekla, net profit and loss, spet nič 8 od position size-a plačali fija. Tako da nekje ta trade nas bo zdaj 1,3 plus 1,2, ne, nas bo koštal 2,5 daja.